ta razprava je namenjena Pikettyjevemu delu Kapital v 21. stoletju. Zdaj, na začetku bomo probali ugotoviti, ne, kakšni, recimo temu, družbeni pogoji so sploh omogočili to, da je Pikettyjevo delo postalo tako odmevno. Potem se bomo posvetili temu, bomo poskušali nekako opredeliti, v kakšnem razmerju je Piketty do danes prevladujoče ekonomske znanosti in do predhodnih prelomnic v zgodovini ekonomske misli. Potem se bomo malo bolj podrobno posvetili sami vsebini knjige, nekaterim temeljnim tezam, nekaterim temeljnim konceptom, ki jih Piketty uvede v svojem delu. Na koncu se bomo posvetili še analizi in problematizaciji neke politične logike njegovega dela. Skratka, podrobno gled bomo vzeli nekatere politično-ekonomske ukrepe ali reforme, ki jih predlaga Piketty. Tako da, zdaj, glede na to, da smo trije, ne, časa za razpravo, imamo približno eno uro, zato bi jaz prosil vse, da svoje odgovore umijte tam nekje na približno 3 minute, največ 4 minute. In mislim, da na tej točki lahko začnemo. Ne? Zdaj, če preidem k prvemu vprašanju. Zdi se, da katerakoli knjiga težko postane uspešnica, če ji pogoji, ne, v katerih izide, niso nekako naklonjeni. Zdi se, da tukaj Pikettyjev Kapital v 21. stoletju ni nobena izjema. In zdaj, moje vprašanje za vse tri bi bilo, kakšni družbeni pogoji oziroma kakšni ideološki, politični, ekonomski pogoji so omogočili, da je Piketty tako hitro, ne, skoraj da čez noč postal zdaj nek glavni glasnik ekscesov kapitalizma. Skratka, zakaj je ravno Pikettyjev Kapital v 21. stoletju tako rekoč čez noč lahko postal bestseller? In zakaj je recimo ravno Piketty, ne pa kdo od drugih številnih akademikov, teoretikov, ki so opozarjali na podobne probleme, postal tista temeljna referenca, tisti temeljni avtor, do katerega se vsi čutijo dolžni opredeliti? Skratka, kako je bil mogoč fenomen Piketty? Pa mogoče lahko začnemo z profesorjem Močnikom. Ja, jaz bi omenil tri pogoje za te vrste bestseller. Dva sta materialna, eden je pa vsebinski ali pa ideološki. Prvi materialni pogoj je izhaja iz tega, da je Pikettyjeva knjiga o kapitalu v 21. stoletju postala bestseller šele, ko je šla v angleškem jeziku. Predtem je šla v francoščini, v Franciji je bila zelo dobro prodajena in je pritegnila pozornost, vendar ni postala svetovna uspešnica. Se pravi, objavljati treba v jeziku, ki je hegemon, in to zlasti v akademskih in raziskovalnih ustanovah. Drugi razlog je malo paradoksen, namreč to je v tem, da je Piketty francoski ekonomist. V Franciji se je ohranila pluralnost ekonomske teorije, poleg Pikettyja obstaja še veliko bolj neortodoksni ali pa ne mainstreamovski ekonomisti. Nekateri so celo prevedeni v slovenščino, kot naprimer Michel Isson, Čisti kapitalizem. Nekatere beremo, kot sta Dumenil in Levy, ki sta napisala tudi obsežno kritiko Pikettyjeve knjige, Arribay, ki deluje v Ataku in tako naprej. Skratka, francoski akademski raziskovalni aparat še ni podlegel enoumju in omogoča precej razvejeno paleto različnih teorij. Prvi sem pozabil moment Pierre Noël Giroja, ki je tudi šel neenako sveta, tudi v slovenščini je šel. Nakončno pa vsebinski pogoj. Namreč ideološko, če bi človek nakratko opredelil to knjigo, pripada socialno-liberalni usmeritvi, ki je danes skupni imenovalec močnih tokov v krščanski demokraciji, tisti stari krščanski demokraciji, ki je imela še socialno odgovornost,
in pa socialnih demokratov, ki so se premaknili v desno. Skratka, v državnih politikah mogoče lahko pričakujemo, v kratkem, jaz upam, prevlado vsaj socialnega liberalizma, ki ne bi bil ordo, ki ne bi bil čisti del liberalizem, ki se tudi imenuje socialni liberalizem, kjer seveda je trg tist, ki je edini, ki se ga forsira kot edini način koordinacije družbenih dejavnosti, ampak socialno-liberalni prijem, se pravi liberalna politika za socialno noto, kar pa je seveda pomik v desno, glede na obdobje 1945 do približno 1970, ko je bil skupni imenovalec, ne glede na ime strank socialno-demokratski reformizem in socialna država. Evo. Ja, jaz bi dodal temu, kar je povedal profesor Mošnik, še vsaj tri dejavnike. Prvi je jasno ta, da je Piketty zaslovel v času krize in to v času krize, ki čeprav se je začela leta 2008, se še vedno ni končala in čeprav je minilo 7 let že od njega začetka, oziroma deloma se je končala, deloma pa še vedno živimo v obdobju relativne stagnacije, kot temu zdaj celo neoklasični, nekateri neoklasični ekonomisti pravijo. Tako da pomembna je vsaka kriza v kapitalizmu, sej to je pravzaprav čisto enostavna opaska, vsaka kriza v kapitalizmu proizvede zelo ugodno intelektualno klimo, vsaj v primerjavi s prejšnjimi obdobji, intelektualno klimo, ki je veliko bolj receptivna za takšne knjige ali pa pojave, kot je Pikettyjeva oziroma kot je Piketty sam, ampak ta dejavnik ne bi bil sam po sebi dovolj. Jaz mislim, da drugič je bilo zelo pomembno, oziroma je zelo pomembno, da je Piketty ortodoksni ekonomist. Piketty je neoklasični ekonomist, za razliko od nekaterih heterodoksnih ekonomistov, ali pa naj bojo post-keynesovski ali pa marksistični, kot so James Galbraith, Andrew Kleiman, Paul Mattick, Michael Roberts in podobno. To so heterodoksni ekonomisti, ki so pisali samo nekaj let svoje knjige pred Pikettyjevo. Te knjige so po mojem mnenju veliko boljše od Pikettyjeve in gotovo so bolj radikalne, ampak njihova težava je, torej težava teh avtorjev je, da so heterodoksni, neznanstveni, domnevno, ekonomisti, ki jih lahko vsaj v akademski sferi neoklasiki potisnejo na margino. Pikettyja niso mogli potisniti na margino, no ampak potem je pa tukaj še tretji dejavnik na delu, ki je pa ta, da čeprav je Pikettyj del elite, čeprav je Pikettyj del statusa quo, čeprav je neoklasični ekonomist, pa vseeno disidentski neoklasični ekonomist. Pikettyj je nenavadni ortodoksni ekonomist, njegovi sklepi, empirični sklepi in nekatere teoretske poante so v nasprotju s tem, kar zatrjuje neoklasična paradigma, znotraj katere deluje. In ravno zato je bil tako šokanten, vsaj za akademsko, neoklasično akademsko ekonomsko sfero, zato je bil tako vpliven in zato se toliko o njem govori. In vse to, jaz mislim, da poleg dejavnikov, ki jih je omenil profesor Močnik, jasno vpliva potem tudi na vplivnost oziroma receptivnost Pikettyja v bolj laični sferi, torej izven akademskega sveta neoklasične ekonomije. Tukaj lahko dodam samo še, mislim, dodatku lahko dodam samo, mislim, še tri, recimo, dodatne, tako da očitno lahko razberete vzorec, ki se verjetno ponavlja celotno večer. Skratka, mislim, Pikettyj ni kdorkoli, ni katerikoli neoklasični ekonomist s nekimi heterodoksnimi tendencami, ki je pač izdal potem svojo knjigo, prvo v francoščini, potem še v angleščini, ampak je, je neoklasični ekonomist, ki ima polnoma vse potrebne reference za to, da lahko njegova knjiga, njegovo ime postane pač ime, kakršno je postalo in knjiga dobi položaj, kakršnega je dobila. Govorimo o matematičnem geniju, ki praktično vse svoje recimo, akademske stopničke dosega na elitnih univerzah v Franciji, v Veliki Britaniji in Ameriki. Tako recimo po svojem doktoratu, ki ga je mislil opravil pri svojih 22-ih, če se prav spomnim, tako po svojem doktoratu je dobil recimo potem asistenturo in potem mislim, še kakšno višjo stopničko akademsko na MIT-u v ameriškem Massachusettsu. In potem tudi po nekaj letih, ko se je vrnil nazaj v Francijo,
je kmalo začel potem objavljati v največjih svetovnih ekonomskih revijah. Seveda govorimo o ekonomistu, ki ima vse potrebne reference, da se po neoklasičnih kriterijih uvršča v sam vrh svetovnih ekonomistov. In tudi ka knjiga, njegov angliški prevod njegove knjige, da je 21. stoletju, ni šel kjerkoli, ampak je šel pri založbi Univerze Harvard. Zdaj mogoče, kar se tega tiče. Podarče, in to je recimo moj drugi podarek, mislim, nekaj, kar smo doslej opustili, zakaj točno je lahko govoril in zakaj točno je ta njegov govor o družbeni neenakosti dobil takšen odmev, kakršnega je. Zato, ker je družbena neenakost v tem zgodovinskem trenutku problem, kakršen je, in prej ni bila problem, kakršen je danes. In to tudi je ena od glavnih poant Pikettyja v tem njegovem delu, pa tudi recimo v ekonomiji neenakosti in njegovem siceršnjem raziskovanju. Namreč to, da družbena neenakost je pač recimo nek družben pojav, kako bi že to zagrabili terminološko, ki se skozi zgodovino spreminja. In v kapitalizmu so, če ga sledimo Pikettyju, inherentne neke težnje, da se družbena neenakost povečuje. Ampak lahko pa se ji zoprstavimo se ji s političnimi sredstvi. In recimo, ko Pikettyji gleda zgodovino družbene neenakosti, recimo po drugi svetovni vojni, vidi prav to. Pred drugo svetovno vojno smo živeli recimo v prejšnji zgodovinski točki neke izredno visoke stopnje družbene neenakosti, tako premoženjske kot dohodkovne. Potem pa po drugi svetovni vojni, ampak tudi sama druga svetovna vojna je k tem veliko pripomogla, zlasti, če sledimo recimo tem avtorjem, ki jih je prej naštel Tibor, skratka nekim marksističnim avtorjem, skratka po drugi svetovni vojni lahko opazimo neka politična sredstva, s katerimi se je družbena neenakost okrotila, in jo celo pač spravili v zgodovini kapitalizma na nekaj predzgodovinsko nizke ravni. To seveda niso da samo, ne govorimo tukaj zgolj o tem, da so bili takratni politiki bolj, recimo, bolj racionalni in bolj socialno naravnani, ampak govorimo o celotnem zgodovinskem kontekstu, ki je bil tako naravnan, da jih je v to prisilo. Govorimo o izredno veliki moči in bojni pripravljenosti delavskega razreda. Govorimo o recimo realno-politični grožnji realno obstoječih socializmov, recimo v vzhodnem bloku in tako naprej. In to recimo je ta neka politična optika, torej optika političnih pogojev, ki jo je treba potem opreči tudi v tem, ko govorimo recimo, zakaj je kapital v 21. stoletju tisto, kar je, in zakaj je Thomas Piketty tisto, kar je. Kot se sam tudi referira recimo v kapitalu v 21. stoletju, ne govori o političnem vakumu, pa govori v zgodovinskem kontekstu, kjer so prav tako prisotna gibanja, pa saj začetki takšnih gibanj, ki bi lahko te zgodovinske trende naraščene družbene neenakosti zaobrl. Recimo sklicuje se skozi celotno knjigo na gibanje Okupirajmo, ki je recimo bila še zgodba takrat, ko je Pikettyji izdal francoski original svoje knjige. To recimo lahko potem prežemo tudi na primer recepcije njegove knjige, pa tudi recimo na to, kako potem ta svoje spoznanja v nadaljevanju svoje raziskovalne poti interpretira Pikettyji. Namreč, če se je še v kapitalu v 21. stoletju deklariral za apolitičnega, se je distanciral od recimo nekega socialističnega gibanja in tako naprej in se je predvsem politično skliceval recimo na ta neka, rečemo celo apolitična gibanja, nekem zelo omejenem pomenu besede, kot so Okupirajmo, ne strankarska predvsem, je recimo danes ekonomski svetovalec, celo in glavnih ekonomskih svetovalcev španskega Podemosa in recimo še Corbynove laboristične stranke v Veliki Britaniji. Skratka, ne pravim, da je socialist ali kakorkoli podobnega, pravim pa to, da je treba pač njega, njegovo delo in tudi nadaljevanje njegove raziskovalne poti po kapitalu v 21. stoletju nujno treba razumeti tudi skozi politične pogoje, ki oblikujejo tako recimo njegovo raziskovalno delo kot njegove recepcije. Hvala za vaše odgovore. Če vam poslam kar še drugo vprašanje. Zdaj, mnogi so Pikettyjev kapital v 21. stoletju pomenovali kot neko prelomno delo, kot neko res pomembno delo in so ga postavljali ob bok knjigam, kot je recimo Marksov kapital. Zdaj,
Mene zanima, ali je Pikettyjeva knjiga res primerljiva z Marksovim kapitalom, ne, ki v bistvu ponudi neko radikalno kritiko samega pojmovnega aparata, takratne meščanske ekonomije in ki ima tudi temu ustrezne precej radikalne politične konsekvence. Ali je res Pikettyjev kapital primerljiv z Marksovim, ne? Ali je v bistvu Piketty pomemben samo zato, ker o njem vsi govorijo, ali o njem vsi govorijo zato, ker je dejansko pomemben. Skratka, v kakšnem razmerju je Piketty z prevladujočo ekonomsko paradigmo, neoklasično paradigmo in v kakšnem razmerju je do predhodnih prelomnic v zgodovini ekonomske misli. Ne, in zdaj še, pač recimo še eno podvprašanje, če je Pikettyjevo delo res pomembno, res prelomno, kje točno lahko detektiramo prelome v njegovem delu na ravni takega pojmovnega aparata, na ravni metode, na ravni empiričnih izsledkov, ali mogoče kje drugje, da ti mogoče ti začeti. Lahko. Ok, jaz mislim, da je velik vidikov ali pa kriterijev, na podlagi katerih bi lahko o tem presojali in verjamem, da jih boste Rok in profesor Močnik izpostavila kar nekaj, tako da jaz bi začel z dvema, ki mogoče ne odgovarjata toliko neposredno na tvoje vprašanje, ampak sta pa vsejen zanimiva. Prvi vidik, na podlagi katerega bi, ali pa kriterij, na podlagi katerega bi primeril, ugotavila, lahko sploh primerjamo, Pikettyjev kapital z Marksovim, je vidik namena obeh knjig, kaj namen obeh knjig. Drugi vidik oziroma drugi kriterij je pa, kakšno je poznavanje, Marksovo in Pikettyjevo poznavanje, kot je že Saša namignil, tako obstoječe ekonomske paradigme, kot tudi zgodovine ekonomskih idej. In jaz mislim, da če se najprej k prvemu vidiku obrnemo, torej, kakšen je namen obeh kapitalov, je, kot je tudi že Saša namignil, odgovor relativno enostaven. Samo ozreti se moramo, če najprej pogledamo k Marksu, k podnaslovu Marksovega kapitala in ugotovimo, da gre za neizprostno kritiko ekonomije, kritiko politične ekonomije. In zdaj pri Marksu, in to je zares zanimivo, ne gre samo za neizprostno kritiko, za absolutno uničevanje klasičnih političnih ekonomistov, naprimer Davida Ricarda in Adama Smitha, ali pa vulgarnih ekonomistov, ki so se začeli vzpenjati ravno v letih, ko je Marks pisal in po razpadu, po disintegraciji Ricardove šole oziroma Ricardove teorije vrednosti, Marx torej poleg kritike oziroma skozi to svojo kritiko pravzaprav vzame, najde najboljši primerek, najboljšo paradigmo, kar se tiče klasične politične ekonomije, to odkrije v Ricardu in poskuša izluščati iz nje najbolj zanimive, najboljše uvide. In ne samo to, te uvide potem subvertira na svoj edinstven način, jih radikalno predela in vzame za izhodiščno točko, za izhodišče svoje alternativne teorije, svoje teorije vrednosti. Zdaj, Piketty, in to mislim, da je popolnoma nekontroverzna trditev, Piketty seveda se niti približa ne, niti prvemu, niti drugemu, vidiku, ki sem jo izpostavil. Piketty preprosto uporabi bolj ali manj nekritično, bolj nekritično kot kritično, uporabi neoklasično ekonomijo zato, da na drugačen, nov način obdela vprašanje družbene neenakosti, mogoče še kakšnih drugih oblik družbene nadvlade. To glede prvega vidika. Glede drugega vidika, torej kako lahko primerjamo, ali pa katera knjiga je bolj epohalna, če se osredotočimo na kriterij Marksovega in Pikettyjevega poznavanja njune eruditskosti z ozirom na vladajoče ekonomske paradigme, pa tudi pretekle ekonomske paradigme, mislim, da pridemo do podobnega sklepa. In mora biti jasen, da ne glede na to, kako razsodno glede tega vprašanja, tudi če na koncu res ugotovimo, kot namigujem jaz, da je Marksov kapital zares epohalen, Pikettyjev pa pravzaprav ni, čeprav ima nekatere nenavadne družbene učinke, vsejen to ne pomeni, da je Marksov kapital boljši od Pikettyjevega. Lahko, da se Marks v svojih teoretskih izsledkih, svojih empiričnih izsledkih moti in da je Piketty ustreznejši, ampak vsejen mislim, da se lahko strinjamo, da je Marksovo delo tisto, ki je zares epohalno, Pikettyjevo pa pravzaprav ni. No in naj na hitro končam z razpravo oziroma zakaj mislim, da tudi v tem drugem vidiku njuni eruditskosti Marks zmaga, če lahko tako rečem.
Zdaj, glede Marksa, sploh ne bom zgubil besed. Marksovo poznavanje klasikov, klasičnih političnih ekonomistov, Marksovo poznavanje vulgarnih ekonomistov je verjetno pravzaprav razlog za to, da Marks od 60-ih let naprej skoraj nobene knjige ni dokončal. Torej, preveč jih je študiral. Marks je preveč poznal klasike in vulgarne ekonomiste. To je bilo pravzaprav škodljivo na nek način zanj, vsaj za njegovo pisanje. Zato bi se raj kar takoj k Pikettyju obrnil. In pri Pikettyju mislim, da se moramo strinjati, da Pikettyjevo poznavanje klasikov, sploh če s klasiki mislim tudi Marksa, poleg na primer Ricarda in Malthusa, ki omenja v uvodu, ne samo da je ne najboljše, ampak je nepredstavljivo slabo. Mislim, Piketty Marksu očita, da ni razumel ali pa da ni prepoznal družbenih implikacij stalno razvijajoče se tehnologije v kapitalizmu in posledice tega dejstva, ki je stalno naraščajoča produktivnost dela. Zdaj, težava s tem, s to Pikettyjevo kritiko, seveda ni to, da jasno Marks je to prepoznal. Marks je, za razliko od Pikettyja, prepoznal tako družbene razloge, zakaj se je to sploh zgodilo prvič v zgodovini z nastopom kapitalizma, torej sistematična specializacija, sistematično razvijanje tehnologije, stalno naraščanje, skokovito naraščanje produktivnosti dela. Marks ima zelo zanimivo razlago za to nenavadno zgodovinsko dejstvo in jasno Marks razlaga tudi družbene implikacije tega empiričnega dejstva razvijanja tehnologije in rasti produktivnosti dela, v nasprotju s tem, kar za njega trdi Piketty. Ampak to ni ključna poanta. Ključna poanta je, da pravzaprav je Marksov edini zares viden, zares vpliven in najbolj jedren del, torej tisto, kar Marks v svoji teoriji razvija v komunističnem manifestu, v Grundrisse, v prvem zvezku kapitala, v tretjem zvezku kapitala, tista stvar, po kateri v bistvu vsi poznamo Marksa, je, da po Marksu je ravno razvijanje tehnologije in skokovito naraščanje produktivnosti dela jedrno protislovje kapitala. Marks pravi, in s tem zaključam, Marks pravi, in v tem je bil zares revolucionaren, da ima kapital dve plati, protislovni plati. Po eni strani kapital najbolj živi, najbolj vitalen je, najbolj izraža svoje bistvo takrat, ko je nagnjen k višanju produktivnosti dela prek razvijanja tehnologije. Ampak hkrati pa je ta moment, v katerem je kapital najbolj živ, ravno tisto, kar kapital stalno ovira. Torej, ravno kapitalova nagnjenost k razvijanju tehnologije in višanju produktivnosti dela je tisto, zaradi česar se kapital periodično ustavlja. Ustavlja se seveda v gospodarskih krizah. Tako da, kako je Piketty lahko to spregledal, ne morem razumeti. Gotovo ne gre za neko obskurno marksološko nijanso, ki jo poznaš samo, če 40 let študiraš Marksa v šestih različnih jezikih. Ampak ne zares končam, samo še zadnjo opombo. In to je, če je Pikettyjevo poznavanje Marksa in klasikov zelo šibko, mislim, da je njegovo poznavanje neoklasične ekonomije tudi podobno šibko. Kot Sašo dobro pokaže v svojem prispevku v zborniku, ki je še na poti, Piketty je neoklasični ekonomist in tri strani v svojem 700-stranskem magnum opusu posveti tudi razpravi tegob analitičnih težav, ki pestijo neoklasično ekonomijo. In kaj on v teh treh straneh naredi? On spregleda dve glavni analitični težavi, ki pestita neoklasično ekonomijo. To sta agregacijski problem in pa pomankljivosti pojma mejnega produkta, na katerega se Piketty izredno zanaša. Tukaj bi lahko še nadaljeval, ampak verjamem, da sem bil predolg in da boste profesor Močnik in Rok lahko dopolnila. Ja, k temu lahko dodam samo anekdoto. Sicer je Piketty v nekem svojem intervjuju pač priznal, da Marksa zelo slabo pozna in tudi mislim, da je edino, kar se referira na njega v kapitalu 21. stoletju, je komunistični manifest. In sicer on v tem intervjuju pravi, da pač kapitala nikoli ni odprl, kljub temu, da ga zelo ostro kritizira v sami knjigi. Med drugim tudi tako, da pač v knjigi ni podatkov, kar če ste kdaj brali Marksov kapital, je to zelo bogato delo tudi čisto empiričnem smislu, podatkov, ki jih je Marks uspelo zbrati in s to s precej bolj omejenimi sredstvi, kot pa Pikettyjevo v 21. stoletju. To, kar se tega tiče. Jaz bi zagovarjal tezo, da absolutno kapital v 21. stoletju je prelomno delo.
Ne vem, če ima takšen status preloma to, kakršnega ima recimo Marksov kapital, to gotovo ne, mislim pa, da, ima, da lahko ima ta prelom podoben status, kot ga je imel recimo v svojem izidu in tudi zdaj zgodovinsko gledano, recimo Keynesova splošna teorija zaposlenosti, obresti in denarja. Predvsem v smislu, kar je že profesor Močnik izpostavil, da gre za nek politični prelom, ki po eni strani, recimo, čisto epistemološko gledano, še vedno ustraja znotraj recimo okvirov neoklasične ekonomije, tudi to Sašo pokaže, ne glede na to, kakšno je njegovo razumevanje pač, teh nekih neoklasičnih logem, jih skozi delo konstantno uporablja, kljub temu, da se od njih tudi hkrati vedno distancira. Ampak gre pa gotovo za nek politični prelom. V čisto smislu, kot je tudi profesor Močnik rekel, da gre za politični prelom med neoliberalizmom na eni strani tega preloma in recimo socialnim liberalizmom, kar je bila recimo neka točka, in še vedno je moja neka točka v objektivnem političnem razvoju, skakaj na drugi strani je socialni liberalizem. In v tem pogledu mislim, da gre v primeru Keynesove knjige, torej splošne teorije zaposlenosti, obresti in denarja in pekativega kapitala v 21. stoletju, za knjigi, ki imata politično gledano zelo podoben status. Namreč v obeh primerih gre za knjigi, ki si dajeta včasih bolj, včasih manj izredno za svoj cilj pomirenje, neko ideološko pomiritev razrednega vrenja v nekem zgodovinskem trenutku. Zdaj, v 30. letih 20. stoletja je šlo to za nekaj, kar je potem nastalo najbolj militanten, najbolj organiziran delovski razred v zgodovini kapitalizma. Pri nas tega še nimamo. Zaenkrat imamo gibanja, kakršno je bilo recimo v času izida knjige, torej gibanje okupirajmo, tudi seveda arabska pomlad, na katero mislim, da se tudi enkrat saj referira Piketty, imamo pa seveda zdaj tudi te stranke, s katerimi tudi Piketty pač dejavno sodeluje. Ampak vseeno, mislim pa, da je konsistenten v tej drži, da on ni antikapitalist. Kot, mislim, od antikapitalizma, konkretno od socializma in komunizma, se svoje knjigi tudi zelo konsistentno in večkrat distancira, kot od neke naivne politične pozicije. Seveda preprašuje recimo nujnost recimo zasebne lastnine kot edine oblike lastnine v razvitih družbah, vendar je nikoli ne zanika in je zgolj poskuša recimo dopolniti z drugimi oblikami lastnine, recimo državne lastnine, zadrug in podobnega, pa recimo drugih oblik še delovskega lastništva. Tudi recimo, ko govori Piketty o družbene neenakosti, on ne poskuša ukiniti družbene neenakosti, on ne kritizira kapitalizma zato, ker pač je zanga značilna družbena neenakost, ampak kritizira, če lahko temu rečemo, če je to recimo kritika, zgolj zaradi tega, ker mu pripiše recimo neke inherentne težnje k povečevanju družbene neenakosti, pa še takrat recimo tisto, kar on pravi, zakaj je to pač narobe, je to, ker pripelje do recimo neke politične, socialne nestabilnosti kapitalizma, skratka spodkoplje njegove lastne temelje. To je recimo njegova kritika, kar leti na kapitalizem. Skratka, tisto, kar on poskuša narediti, tudi recimo v tem zadnjem, sklepnem, četrtem delu svoje knjige, je praktično poskuša, seveda poskuša analizirati situacijo, ampak poskuša tudi izpeljati neko preskripcijo političnih rešitev, na kakšen način bi se to zaobladalo. Zopet ne zato, da bi kri hoče ukiniti kapitalizem, ampak ker hoče ga rešiti pred njim samim. Na način tega, da izpelje to neko ideološko pomiritev, ja, problem obstaja, ampak je rešljiv in rešljiv je v okvirih kapitalizma. To recimo je prvi moment. Drugi moment pa je, da recimo, kar je res simptomatično, ko on govori v tem zadnjem četrtem delu kapitala 21. stoletja o družbenih neenakosti, pa o recimo davkih, teh davčnih ukrepih, s katerim bi lahko recimo zamejili rast družbene neenakosti, mogoče celo zmanjšati, tisto, kar primarna funkcija, ki davčnim ukrepom pripiše, ni zmanjševanje obladane družbene neenakosti, ampak je to, da se jih naredi, da se naredi družbena neenakost za transparentno, da se obvlada. Skratka, tudi tukaj je recimo zelo očiten ta moment čist ideološkega pomirjenja. Skratka, ni nujno, da dejansko prišlo do obladanja družbene neenakosti, kaj šlo do njega zmanjšanja. Ampak važno pa je občutek te neke racionalne kontrole nad gospodarskim redom, ki nam pač vodi naše življenje. In tukaj lahko vidimo res jasne paralele, recimo, z Keynesovim teoretskim, ki je v resnici politični projekt, ki je tudi izrecen v ravno teh točkih, ki sem jih tudi pri Pikettyju naštel.
Masta pa Piketty in Marx eno skupno točko in sicer, da oba rada bereta Balzaka. Razlika je v tem, da ko je Marx bral Balzaka, je bil to sodoben avtor. Danes je pa del šolskega kanona, šolskega berila. Tako da to bi bil lahko kratek odgovor na te razlike. Jaz bi najprej obzoril na dobre strani Pikettyja, ki ste jih že omenila predgovornika, jaz bi še dodal njegove dolgoročne izračune o gibanjih neenakosti in drugih drugih pokazateljev. Izračunavanje dolgoročnih trendov je v politični ekonomiji izjemen problem. In to mu je treba priznati, da je za to knjigo izjemno delo, ki je pokazalo na te dolgoročne trende, ki sicer v politični ekonomiji, zlasti v liberalni, sploh niso prisotni. In tudi mu treba priznati, da je ponovno uperil v meščansko ekonomijo pogled dolgega trajanja. To, kar je Marxov pogled že ves čas. Če se izražam v formulah, bi rekel takole, da je Pikettyjeva knjiga je epistemični prelom, ni pa epistemološki rez. Kaj je epistemološki rez? Epistemološki rez je naredil Marx ali pa Freud na drugem področju. In sicer, ko je napisal Kapital, je vsa poprejšnja politična ekonomija postala ideološka. In on je z Kapitalom omogočil novo teorijo, ki stoji z Engelsom pravila historični materializem ali pa materialistično pojmovanje zgodovine. Prelomi so pa pomembni donetski znotraj nekega že vzpostavljenega horizonta, kot naprimer Newton glede na Keplerja, Kepler glede na Galileja, če vzamem recimo tiste znanosti, ki veljajo za edine prave znanosti. Ne? In on je nedvomno naredil prelom, ni pa vrgo na smetišče zgodovine vse tisto, kar je bilo napisano pred njim, kar je Marx v nekem smislu naredil, ampak tako, da je to bral, ne? Kar je obozoril Tibor. Vedete, zakaj, v čem je glavni problem, zdaj pa bom čisto kratko. Piketty se ukvarja z razporeditvijo družbenega bogatstva, v marksističnem žargonu rečeno za distribucijo. Marx je postavil fokus na produkcijo. Se pravi, Marx proučuje kapitalski način proizvodnje kot produkcijo presežne vrednosti, ki je enkratna v zgodovini, kot je kolega Kogaj rekel, in ki je popolnoma nova, ki temelji na svobodi in enakosti, ne? Pravni in politični. In distribucija je samo učinek te produkcije. Medtem ko Piketty se loti razdelitve družbenega bogatstva, ne da bi analiziral in torej kritiziral produkcijski način, ki je način proizvodne presežne vrednosti in torej pogoj za prisvajanje te novo ustvarjene vrednosti s strani raznih razredov. In tega nima Piketty, ne? Da on gre na vprašanje prisvajanja, ne gre pa na vprašanje produkcije tistega, kar se prisvaja. Tako bi na kratko odgovoril. Hvala vsem za odgovore. Zdaj pa recimo, da se posvetimo bolj črki same knjige, ne? Če smo razgledali še po naravni duha knjige, zdaj prehajamo k vsebini. Zdaj, glavni osrednji pojem, s katerim operira Piketty v svoji knjigi, je seveda pač znan že iz naslova in to je Kapital. Ne? Zdaj, mnogi so Pikettyju očitali, ne, da on uporablja nek zelo abstrakten pojem kapitala, da je to neka gola računovodska abstraktna kategorija, ali pa zgolj nek sinonim za bogatstvo, ne, zato je recimo
Janis Varoufakis rekel, da bi se mogla ta knjiga preimenovati Bogastvo narodov v 21. stoletju. Ne, ampak vendarle Pikettyju ta uporaba tega zelo abstraktnega koncepta kapitala vendarle omogoča neko predvsem impresivno schematizacijo dohodkovnih in tudi premoženskih neenakosti skozi, kot je omenil profesor Mošnik, zelo dolgo zgodovinsko obdobje in tudi pač to pokrije na nekem zelo širokem geografskem področju. Zdaj, vprašal bi, kaj nam v bistvu Pikettyjeva kategorija kapitala sploh lahko pove o kapitalu, ne, in po drugi strani, kaj Pikettyj zajame s to svojo schematizacijo, ne, in zakaj pa potem po drugi strani ta schematizacija ostaja slepa, ne, skratka, katere recimo družbene antagonizme, katere strukturne tendence kapitalizma v drugih družb zajame, katerih pa ne. Lahko in sem odpovedati preveč. Okay, mojima sogovornikoma, mogoče čista uredniška perspektiva. V angliškem prevodu knjige je recimo povsod, kjer naj bi bilo bogatstvo, omenilo kar wealth, skratka premoženje je konsistentno skozi celotno knjigo, potem ko francoski original, pa tudi slovenski prevod potem pozna to razlikovanje med bogatstvom in premoženjem. Ki pa, mislim, če lahko z tega potem izpeljem odgovor na tvoje vprašanje, ki pa ni pretirano dosledno, prej sem se pogovarjal tudi z odgovorno urednico založbe, ki je izdala to knjigo. Seveda, tukaj obstaja pri Pikettyju neka simptomatična konceptualna zmeda, kjer ni čisto jasno, kaj ne bilo bogatstvo, kaj ne bilo premoženje in potem posledično tudi kakšna je, kaj potem premoženska neenakost in potem recimo dohodkovna neenakost, kar je malo bolj recimo jasno. In v tem kontekstu potem najdemo pri Pikettyju tudi recimo koncept, tisto, kar pač on poskuša razviti, v koncept kapitala. Kjer on v to neko veliko kategorijo subsumira popolnoma vse, kar prinaša donos. Skratka, tudi potem, ko enkrat on govori o donosnosti kapitala, ne govori o profitu, to celo na ravni neke fusnote, opombe pod počrto, celo jasno razmi. Skratka, neki je profitna stopnja, profitabilnost, nekaj drugega je pa donos na kapitala in tukaj mislim, da je treba čist pritrditi. Namreč, če vzamemo potem kapital kot tak, praktično tukaj noter pade popolnoma vse, kar prinaša ali profit, ali obresti, ali rento, torej vse tisto, kar recimo Marx v svojem raziskovanju absolutno diferencira. Sicer vse skupaj izhaja iz presežne vrednosti, ki jo zagrava seveda v točki produkcije, medtem ko se iz tega distribucijskega pogleda Pikettyju prikazuje vse kot recimo pač en veliki donos na kapital. In recimo zato tudi kapital razume ne kot recimo nek družbeni odnos, pa tudi ne recimo nekem ožjem smislu, kot recimo pri Marksu, govorimo o odnosu, nekem družbenem odnosu, ampak ga razume recimo tam, mislim, da v prvem delu svoje knjige, tako po uvodu, ko poda definicijo, jasno pove, da pač tukaj noter potem pade res popolnoma vse, kar prinaša donos. Zdaj, ali je to so delnice, ki jih imate, mislim, ki jih imate v nekem podjetju, ali je to recimo, ali so to recimo slike, ki jih, ne vem, vdajete neki galeriji in od tega pobirate neko rento, ali so to vaša stanovanja, ki jih dajete v najem in tako naprej. Praktično vse, kar prinaša donos, je potem tudi kapital. Skratka, to je neka velika, brezoblična kategorija, ki pa zanodluje, tudi kar je izpostavil že profesor Močnik, ta recimo nek moment pač produkcije, ki se skriva za vsem v tem ostalem. Tako da tukaj pa zdaj puščam mojim kolegom, da nadopolnajo. Ja, gledajte, Varoufakis je rekel, da bi se morala imenovati knjiga Bogatstvo narodov v 21. stoletju in res je, da je ena proteza pri Pikettyju podobna kot pri Adamu Smithu, ki je napisal Bogatstvo narodov leta 1776, če se ne motim. Namreč po nekaterih novejših marksističnih interpretacijah Adam Smith ni bil ideolog liberalizma, ampak se je postavil vprašanje, kako obvladati te egoistične, individualistične lastnike produkcijskih sredstev, tiste, ki mi pravimo kapitalisti. In Adam Smith je gotovo, da se jih z državnimi političnimi sredstvi ne da disciplinirati, ima pred očmima
absolutno monarhijo, ne, 18. stoletja, administrativno monarhijo, pač pa prav trg jih bo. Trg jih bo discipliniral ravno z oblikovanjem povprečne profitne mere. Ne. To je Smithova pozicija in Piketty pa ravno tako misli, da je treba disciplinirati te lastnike kapitala ali pa virov prihodnega donosa s tem, da država oziroma meddržavna telesa intervenirajo. Skratka, je podoben pogled disciplinirati in preprečiti ekscese, vendar on mislim, da je zdravilo politično, ne pa trg, kakor je mislil Adam Smith. Jaz seveda mislim, da v resnici Piketty ne govori o kapitalu, ampak o renti. In da je tukaj skrivni dedič Davida Ricarda, ki je bil največji naslednik Adama Smitha in ki je dokazal znanstveno, da so zemljiški posestniki odvečni in parazitski razred. In da je njegovi učenci se pa naslednji korak naredili, da je zemljiška posest iracionalna kategorija. Piketijeva poanta je, da si prisvajajo presežno vrednost razne skupine, ki v resnici nimajo produkcijske vloge. In jaz sem tukaj zdaj nanašal na eno kritiko, ki ste jo omenili in je vi razvila, namreč ona dva sta pokazala z sofisticiranimi matematičnimi postopki, da v glavnem do teh neenakosti prihaja. Prvi zato, ker mezde ne sledijo več naraščene produktivnosti dela, kar ste lahko videli prej v prejšnji predstavitvi. Drugič, da delež dohodkov tistih, ki delajo znotraj bruto domačega proizvoda, upada že od 70-ih let. In tretjič, da pri plačah najbolj, da plače, ki nasplošno stagnirajo, že nekaj časa padajo najnižje plače, medtem ko se najvišje močno povečujejo. In ona dva sta pokazala ne tisti 1%, ampak po njunem je glavni skok, tudi okoli 70-ih, 80-ih let, se zgodil z 0,01% najvišjih dohodkov. To so dohodki najvišjih menedžerjev. In ti menedžeri si pridobivajo rento. Njihov dohodek izhaja iz statusa, ena bistvenih okoliščin je, da sami sebi določajo plačati. A veste, ker če ste sledili razpravam o slabi banki in neverjetnih dohodkih njenih vrhunskih menedžerjev, se lahko vidi, da je slovenska vlada zelo nerada napadla te visoke dohodke in argument je bil vse po celem svetu tako. In je res tako, ne? Sam to ni razlog, a veste, da sem bil smehen, da sem uporabil ta argument, se je tudi Janez to naredil, so rekli, da bi Janez v vodo skočil biti za njim. V Ljubljani so se rekli, ne? Ne omazam. In skratka, jaz mislim, da gre res za to, da neenakosti nastajajo zaradi prisvajanja presežne vrednosti s strani ljudje, ki to pridobijo iz statusa, ne zaradi svojega deleža v produktivnem procesu, ki je pa v krizi. In o tem bomo mogoče tudi še govorili, ne? Da je kapitalistični sistem kot sistem v globalni krizi. Ok, profesor Parok, sta bila dovolj prijazna, da ste mi niste povedala vsega in da lahko zdaj še jaz 5-6 minut uporabim svojih 5-6 minut. Jaz bi začel na podoben način kot stavna dva, torej, oziroma kot je že Sašo. Kar največ komentatorjev očita Piketiju je, da enači, njegov naslov je kapital v 21. stoletju, da enači kapital z bogatstvom oziroma s premoženjem. Torej, da enači eno veliko bolj osko, tradicionalno veliko bolj osko kategorijo z dvema veliko širšima kategorijama.
In zaradi tega je, kot so tudi komentatorji opazili, Piketty pri svoji analizi, kljub temu, da pravi, da gre za zgodovinsko ekonomijo, da on razvija zgodovinsko ekonomijo, je zelo nadzgodovinski. No in na podlagi tega bi jaz izpostavil tri sklope problematičnih implikacij, ki po mojem mnenju sledijo iz dejstva, da Piketty enači, česar ne bi smel, in da je nadzgodovinski, ker to, da je nekdo nadzgodovinski, da je ahistoričen v svoji analizi, to ni nujno samo po sebi težavno. Vprašati se moramo, zakaj je to narobe. In s temi tremi sklopi problematičnih implikacij bi rad to na hitro orisil. Prvi sklop, jaz mislim, da se tiče področja ekonomije, torej Pikettyjeve ekonomske analize. Ker on enači kapital z bogatstvom, torej to manj široko s širšo kategorijo, jaz mislim, da so nekatere njegove ključne teze, recimo teza o osrednjem protislovju kapitalizma, kot ji pravi, s tem zelo schematično rečeno misli preprosto to, da je kapitalizem nagnjen k, oziroma da v kapitalizmu obstaja nagnjenost, da stopnja dobička na kapital prehiti stopnjo rasti gospodarstva, torej stopnjo rasti nacionalnega dohodka, in ko se to zgodi, ko je R večji od G, narašča neenakost. To je mimo grede, kot omeni tudi Piketty, tautologija, to je definicija, to ni razlaga sama po sebi, kar bi mu tudi lahko učital, ampak za ta namen mu ne bom. Skratka, kot je Michael Roberts v svojem članku v reviji Historical Materialism pokazal, je Pikettyjeva gotovost v zvezi s to tezo nekoliko pod vprašajem, ko razmislimo, da je njegova meritev kapitala, da je ta teza odvisna od njegove meritve kapitala, njegova meritev kapitala je pa odvisna od njegove definicije kapitala. Zdaj, če se strinjamo, da je njegova definicija kapitala neustrezna ali pa ne nujno ustrezna, potem lahko podvomimo tudi o njegovih tezah, kot so temeljni zakoni kapitalizma in kot je to osrednje protislovje. Skratka, vpliva, definicija kapitala močno vpliva na meritve kapitala, zato ni nedolžna nobena definicija, tudi Pikettyjeva ne. Zdaj, drugi sklop problematičnih implikacij, in ta je meni posebej pri srcu, se tiče historične sociologije, Pikettyjeve implicitne historične sociologije. Jaz mislim, da zato, ker ima Piketty tako široko pojmovanje kapitala, ker enači kapital z bogatstvom oziroma premoženjem, bolj ali manj, se ne more vprašati tako temeljnih vprašanj, kot so, kaj je kapitalizem. On veliko govori o kapitalizmu in kapitalu, ampak kaj je kapitalizem? In kdaj je nastal ali pa zakaj je nastal kapitalizem? Očitno je, da kapitalizem ni z nami od nekdaj, ampak če ni z nami od nekdaj, kdaj točno je nastal in zakaj? Tega se Piketty ne vpraša in v njegovem okviru, v okviru njegove teorije, ne moramo podati odgovor na ta vprašanja, tudi če se jih vprašamo. To se mu na primer zgodi, en tak zdrs se mu zgodi čisto začetku v uvodu, kjer pravi, da sta industrijska revolucija in pa vzdržena demografska rast, da sta povzročili radikalne spremembe, preobrazbe v 18. in 19. stoletju. Zdaj, domnevno Piketty s temi radikalnimi preobrazbami misli nastanek kapitalizma, svetovno razširitev kapitalizma. Ampak če je to tako, potem seveda mu lahko učitamo, da pozablja, da je kapitalizem že moral obstajati, da sta nastali industrijska revolucija in da so odpadli maltusovski demografski cikli in da je nadomestilo te cikle, da je vzdržena demografska rast nadomestila te maltusovske demografske krize. No in zadnja stvar, ki jo omenil v zvezi s tem drugim sklopom je, in ta je mogoče najpomembnejša, Piketty ne more vprašati in te ne more odgovoriti na to, kakšne so zares, oziroma kakšne so posebej kapitalistične oblike neenakosti in revščine. Torej, ok, on govori o neenakosti in revščini na tak način, kot sam večkrat izredno omeni, kot sta obstajali neenakosti in revščina skozi celotno zgodovino. Tisoč let nazaj v antičnem Rimu, feudalizmu in v današnjem svetu. In njegova analiza teh vzorcev, kot so že moji sogovorci omenili, je popolnoma legitimna. Ampak vprašanje pa je, a je kaj na kapitalizmu, kar proizvaja posebej kapitalistične oblike neenakosti, ki torej so z nami samo zadnjih 200 let, ne pa pravzaprav od začetka človeške zgodovine, vsaj od začetka razrednih delitev v človeški zgodovini. No in zadnji sklop problematičnih implikacij, o katerem bomo še govorili,
kasnej, se tiče Pikettyjevih policy predlogov, Pikettyjeve politike. Zato, ker enači kapital z bogatstvom in bogatstvo, vemo vsi, je z nami od nekdaj, bogatstvo je obstajalo 2000 let nazaj, torej ko ni bilo kapitalizma, ker enači kapital z bogatstvom, je v njegovi pripovedi kapitalizem pravzaprav vedno že obstajal. Vsaj v latentni obliki, samo določene religijske, napačne religijske institucije, napačne državne odločitve, monopoli, feudalni, druge feudalne ovire so ga zadrževale, da ni uscetel. In zaradi tega jaz mislim, da on ne more, kot je povedal že Rok, videti onkraj kapitalizma in je zato tako zelo skromen za svojimi policy predlogi. In zdaj, Sašo, vidim, da bo še za nami, ampak samo še dve minuti, da predlagam, zdaj, če sem tako vitriolično kritiziral Pikettyja, pa bom potem bolj skop pri svojih odgovorih o nadaljevanju, kaj pa jaz potem mislim, da je bolj ustrezno pojmovanje kapitala. Tako profesor Močnik kot Rok sta že namignila odgovor. Jaz mislim, da moramo kapital razumeti kot družbeni odnos med ljudmi, bolj natančno kot dvojni družbeni odnos med ljudmi. Na eni strani gre za vodoravni odnos, torej odnos med tekmujočimi kapitalisti, ki so vpeti v proces tržne konkurence, ki jih sili, da stalno inovirajo, da stalno višajo produktivnost dela, nižajo produkcijske stroške in na ta način usvojijo večje tržne deleže in premagajo svoje konkurente, povečajo svoje profitne marže. Na drugi strani gre pa za navpični odnos, za odnos med kapitalistom oziroma delodajalcem na eni strani in delavcem na drugi. Torej gre za odnos, za produkcijski odnos, ki ga zaznamuje proces izkoriščanja. Proces črpanja, prisilnega črpanja presežnega bogatstva oziroma dela, ki ga omogoča, torej ta proces, omogoča ga dejstvo, da delavci na trgu dela ne prodajajo kapitalistom konkretne količine dela ali pa vrednosti, ki jo bojo proizvedli, ampak prodajo svojo zmožnost za delo, svojo splošno delovno silo. Kaj se tukaj zgodi? Zgodi se to, da spretni kapitalisti kupijo takšno zmožnost za delo in jo legalno poplačajo. Ni treba, da so Hilda Tovšak, torej plačajo delavcem res toliko, kolikor znaša vrednost njihove zmožnosti za delo, torej jim plačajo vrednost v višini, s katero si lahko obnovijo svojo zmožnost za delo, ampak potem, če je kapitalist spreten, delavca zaposli v produkcijskem procesu na tak način, da mu delavec v produkciji proizvede več vrednosti, kot znaša vrednost njegove delovne sile oziroma zmožnosti za delo. In res, Sašo, takoj končam, jaz mislim, da iz takšnega razumevanja kapitala, torej bolj odnosnega, in to ni razumevanje, ki je zgolj notranje marksistom, torej tudi drugi sociologi, ekonomisti razumejo kapital na bolj odnosen način, tudi če niso marksisti, tako da ni vam treba biti marksist, lahko se vsem strinjate z menoj. Jaz mislim, da vsaj v petih vidikih pridobimo s takšnim odnosnim pojmovanjem kapitala. Prvič, zgodovinsko občutljivi postanemo. Vidimo, da ta dva odnosa nista obstajala v posplošeni obliki nikjer na svetu in nikdar na svetu pred 15. stoletjem v Angliji. In kasnej, če damo Anglijo na stran, nista obstajala takšna dva odnosa nikjer na svetu, niti v Franciji, niti v Nemčiji, v dost 19. stoletja. Drugič, lahko razložimo tehnološki dinamizem. Tehnološki dinamizem, ki ga Piketty očita, oziroma Piketty očita Marksu, da ga ni razumel, tehnološki dinamizem, ki je značilen za kapitalizem, nastane ravno zaradi vodoravnega odnosa tržne konkurence med kapitalisti. Tretjič, lahko smo pozorni na stvari, ki niso samo premoženska in dohodkovna neenakost, ampak se tičejo tudi izkoriščanja. Izkoriščanje se deloma prekriva z dohodkovno in premoženska neenakost, to ni pa reduktibilno. Ta proces ni reduktibilen na obe obliki neenakosti. Četrtič, lahko se vprašamo pomembna vprašanja, ki se jih Piketty ne, ki so, kaj so, oziroma zakaj obstajajo kapitalistične krize in bolj pomembno, zakaj so periodične, zakaj izvedno znova nastajajo. In pa zadnjič in petič, lahko začnemo razumeti tržno konkurenco na drugačen način, kot jo Piketty. Torej, lahko jo razumemo na manj popoln način, kot jo neoklasična ekonomija predstavlja. Lahko začnemo razumeti, da so monopoli, kartelski dogovori, oligopoli, organski produkt normalnega delovanja tržne konkurence, ne nasprotje tržne konkurence. Temu je Marx rekel tendenca k centralizaciji in koncentraciji kapitala. S tem zaključujem. Hvala za izčrpen odgovor. Zdaj, ker nam počasi zmanjkuje časa, bi postavil samo še zadnje vprašanje, ki se tiče politične logike Pikettyjevega dela. In sicer, kakor smo že v tej najavi tega dogodka omenili, je pri Pikettyju
v njegovem kapitalu na delu neka napetost. Ne. Po eni strani njegovi predlogi političnih in ekonomskih reform, med katerimi recimo uvedba mednarodnega davka na kapital, vsaj v kontekstu današnje politike, ki je predvsem močno pomaknjena v desno, delujejo ali pa zvenijo nekako prevratno. Ne. Ampak po drugi strani pa, kot ste že vsi opozorili, Piketty vedno, ko razmišlja o nekih političnih ukrepih, o političnih reformah, ustaja v okviru kapitalističnega produkcijskega načina. Skratka, kapitalizem je neka končna omejitev njegove politične imaginacije, onkraj katere se zdi, da ne more oziroma niti noče. Zdaj, mene sam zanima, kako bi komentirali to politično logiko, pa mogoče še pod vprašanje, kdo se recimo sploh lahko počuti, nekakšen politični subjekt, kateri politični subjekt se lahko počuti nagovorjenega s strani Pikettyja, ali pa obratno, kateri politični subjekt nagovarja sam Piketty. Pa zdaj bi prosil, če ste malo krajši, dve minuti vsak. Ena zgodnejša, mislim, da je bila to prva interpretacija Šiškova Piketija, mislim, da je blazno produktivna. No? On prepozna pač to napetost oziroma praznino, boljše rečeno, v Piketijevem kapitalu v 21. stoletju. In sicer, ko na začetku knjige Piketty opisuje, kako so nam ugrabili demokracijo, kako je stopnja družbene neenakosti zlasti v anglosaškem svetu že tako recimo napredovala, da praktično demokratične procese vodijo samo tisti, ki imajo to neko ogromno koncentracijo premoženja in dohodkov. Potem pa recimo v tem zadnjem, četrtem sklepnem delu knjige pač daje recimo nasvete, katere recimo politične davčne ukrepe lahko mi speljemo, da bi to neko visoko stopnjo družbene neenakosti ukrotili. Zdaj, mislim, to protislovo oziroma praznina je to, kdo bo to naredil, mislim, a koga zdaj naslavlja. Naslavlja razumnost recimo teh elit, ki so ugrabljali demokratične procese, ali morda naslavlja nek novi subjekt, ki bi lahko te ukrepe pač izpeljal. Odgovor je verjetno to drugo, ampak ne to recimo nikoli ne eksplicira, gotovo pa takšen subjekt ne obstaja, vsaj zaenkrat, če ne. Morda so te stranke, s katerimi se zdaj Piketty pač povezuje, takšen subjekt ali pa zametek, recimo nek politična artikulacija nečesa takšnega, kar še nastaja, ampak zaenkrat tega še ni. In tukaj mislim, da je potem produktivno brat kapital v 21. stoletju zopet, skupaj z, oziroma paralelno z Keynesovo splošno teorijo. Mislim, čisto smislo, ki sem ga že omenil, da gre tukaj za funkcijo pomirenja, ideološkega pomirenja. Ni potrebno, da takšen subjekt obstaja. Celo več, če bi takšen subjekt obstajal, kot Žiček pravilno prepozna, bi še gotovo lahko, pa gotovo bi tudi šel preko recimo tega, da zgolj mogoče malo zaostri dohodninsko lestico in še uvede, pa čeprav globalni davek na kapital. Ampak bi tudi recimo transformiral oblike lastništva nad kapitalom v naših družbah, skratka bi odpravil kapitalizem. Ampak tisto, kar pač je za recimo Piketty, kakor je pa tudi zadostno za Keynesov namen, je to, da zgolj izpostavi problem, začne odkrito govoriti o problemu in prepozna neko serijo rešitev, predvsem tako, kot sem že izpostavil, te rešitve niso namenjene toliko odpravljanje problema, kot te ideološki funkciji, prepoznavanja in občutka kontroliranja tega problema. Skratka, če je kakšna logika v Pikettyjevem delu, in mislim, da absolutno je, in mislim, da sem tudi še prej rekel, da politična logika je zelo jasno, kako ga vod pri njegovem raziskovanju, je to logika socialnega liberalizma, je logika recimo nekega racionalnega, racionalističnega celo pač pogleda na družbo, ki pač izpostavi to, da je mogoče probleme, ki nas obdajo, v katerih živimo, ki so pogoji našega delovanja, mišljenja in življenja nasploh, da jih je mogoče pač prepoznati in zagrabiti in zaobladati. To mislim, da v pogojih kapitalizma ni mogoče, pa vendar je za Pikettyjeve potrebe oziroma za potrebe kapitalizma dovolj, da se nam prikaže, kot da je to mogoče. In v tej funkciji mislim, da je tudi Pikettyjevo delo. Ja, jaz se v glavnem strinjam s kolegom, namreč Piketty namen je reševati kapitalizem, tukaj nima kaj namen rešiti kapitalizem v tisti krizi.
zato je bil adresat, o čemer je sprašal, naslovnik teh teorij je bil v obeh primerih politični predstavnik vladajočega razreda, če sem natančen. Se pravi, na primer, Evropska komisija. Se pravi, danes tisti, ki tega ne morejo slišati. V času Keynesa je Keynes v resnici sprotil, pa so za nazaj delal analizo ukrepov Rooseveltovega New Deala. Danes dela Piketty naprejšnje projekcije, pri čemer iz najrazličnih razlogov tisti, ki bi ga morali slišati, so gluhi za to. To so Evropska komisija, vlada ZDA ali pa vlada Ljudske republike Kitajske. A ne? In skratka, jaz mislim, da se lahko zgodi, da se bo kapitalizem podrl, preden bo Piketty našel svojega sogovornika in sogovornice, kar pa ni nujno dobro novica, če ne bojo obstajale tiste sile, ki so v 30-ih letih obstajale, se pravi kominterna, se pravi socialdemokrati, katerih namen je bil z reformami, preseči kapitalizem, če torej ne bo nekega avtonomno organiziranega politične organizacije, jaz ne maram besede subjekt, ki je filozofska, jaz sem pa lakanov, spredne subjekt nekaj drugega. Skratka, če ne bo obstajala obstajale politične prakse, ki bodo lahko ta prelomni trenutek v zgodovini človeštva izkoristili za kaj boljšega, kot je kapitalizem. Vmes seveda mi ljudje lahko rečemo, če se ne bomo vsi skupaj prej zadušili. Ja, se strinjam s tem zadnji. Moj kratek komentar bi bil ta, da politika ni, kot se zdi, da Piketty vsaj v tej svoji knjigi predpostavlja implicitno, v svoji politični praksi pa mogoče niti ne, kot je lahko nakazal Rok. Politika ni področje, v katerem vladata ali pa celo samo delujeta deloma, argument in racionalna deliberacija in podobno. Politika je področje, v katerem, na žalost, sej bi bilo fajn, če bi samo racionalna argumentacija delovala, ampak politika je področje, v katerem delujejo izsiljevanje z različnimi pogajalskimi prednostmi, grožnje, pritiskanje in podobno. In žal, jaz ne bi hotel glorificirati delovskih bojev samih na sebi in kako fino je, da se bo treba boriti za to, kar želimo, ne pa samo, da bi prosil svoje predstavnike, naj se zdi, da bi bilo zelo fajn, če bi lahko samo prosil svoje predstavnike in bi za to zgodilo, in da se njo ne bi bilo treba boriti, ampak se bojim, da drži to, s čimer je zaključil profesor Močnik, in to je, da bo treba najti subjekt, ki se bo pripravljen boriti za takšne reforme, ki jih predlaga Piketty. In mogoče samo še eno stvar bi dodal, ki je, da, in to sem gradil Jamesu Galbraithu, Pikettyjev predlog, kot Piketty sam pravi, je utopičen in jaz mislim, da je nesmiselno spoh razmišljati o tem globalnem davku. Galbraith doda, da je ta predlog, poleg tega, da je utopičen, tehnično neizvedljiv, ker ni šans, da bo vsako leto, da se bo dal vsako leto ocent vrednost bogatstva, vsega bogatstva, vseh starih slik, ki jih imajo ljudje in dragih kipcev in podobno in potem davk narediti. Zato mislim, da če že ustrajamo pri reformah, je bolj smiselno ustrajati pri običajnih reformah, kot so ustrajati, da se zviša minimalna plača, podpira sindikate in podobno. Hvala vsem za vse odgovore, zdaj pa, ker smo časovno omejeni, moramo na tej točki končati razpravo med nami. Imamo pa še nekaj časa, recimo 20 minut za vprašanja ali pa komentarje, kakšne replike iz publike. Tako da, če imam to kako vprašanje, naj prosim kar dvigne roko. Jaz sem vprašanje, kako Piketty rešuje probleme
po eni strani sintovo nevidno rovo kapitala oziroma trga in pa državno intervencijo. Da ste lahko še malo bolj natančni, kaj točno v zvezi s tem? Je se pravi z davki, samim z obdavčenjem kapitala, ne samo tehnično, kako bi to obdavčali, pa kakšna je sploh definicija kapitala. Kako državna intervencija prepaša vse skupaj? Kad država bi morala obdavčati, a ne trg, ki ne bo obdavčal. Ja, mislim, predvsem Piketty na, mislim, če vzamo Adama Smitha v tej vulgarni interpretaciji, predvsem Thomas Piketty pač ne pristaja na to, da bojo neregulirani trgi pripeljali do absolutno optimalnega rezultata, pa kako naj bi to pomenilo. Ampak ne, pač njegov celotni raziskovalni projekt je naravnan tako, da pokaže, da naj bi obstajale, mislim, gotovo obstajajo v kapitalizmu neke avtomatične tendence, ne vem, če obstaja ta konkretna tendenca, ampak on se postavi na to pozicijo. Da ja, če pustimo mi kapitalizem pa še ne regulirati, torej pa ne politično interveniramo, bo avtomatično pripeljal do rasti družbene neenakosti. In potem posledično do nekih socialnih, ekonomskih, političnih in drugih kriz. Tako da on tisto, kar v resnici naredi, je to, da ja, negira recimo pač to neko vulgarno interpretacijo Adama Smitha, hkrati pa s tem utemeli potrebo, ravno potrebo po političnih intervencijah. Skratka, če političnih intervencij ne bo, če bo kapitalizem prepuščen samo v sebi, če bo kapitalizem prepuščen temu, da ga vodi ta njegova nevidna roka, potem bo avtomatično propadal. Skozi te tendence bo prišel do nekih hudih družbenih napetosti, ki bojo pripeljale do politične krize, do krize legitimnosti kapitalizma in posledično do njegovega konca. Tisto, kar praktično on pravi, da morate, če želite vzeti kapitalizem kot nek dolgoročno vzdržen, zgodovinsko vzdržen projekt, morate to na vidno roko pospremiti z vidno roko. Skratka, v tej funkciji so potem tukaj davki. Tisto, kar naredi te recimo momente najbolj politično problematične momente kapitalizma zavidne. Zavidne zato, da bi jih lahko zaobladali ali pa saj imeli občutek, da jih lahko obladamo. Skratka, v tej funkciji so potem davki, v tej funkciji so potem recimo državne intervencije. Vidna roka, ki pač popravlja vso sranje, ki ga ne meče nevidna roka. Aha, ampak ta vidna roka tudi nameče dost sranje. Ali res, recimo reševanje bank? Zakaj? No. Trg, na primer, tako izloči podjetja, a ne? Trg tako izloči neučinkovitost. Če podjetje na primer ne deluje učinkovito, kupci ne kupujejo, nima dobička, propade. Kaj pa je z bankami? Zakaj jih rešujemo? To je ta vidna roka na primer. Mislim, rešujemo jih zato, ker bi sicer prišlo do kolapsa kapitalizma. Zdaj lahko govorimo o slovenski bančnik. Kdo to pravi? No. Kdo pravi, da bi prišlo do kapitalizma banke? Po moje celotna ekonomska roka, stroka, jaz izjemo mogoče kakšnih avstrijskih ekonomistov. Če pogledamo recimo zadnjo finančno krizo, ki je nastala v letih 2007-2008, gotovo ne moremo tukaj enačiti recimo nekih tudi političnih procesov, ki so bili na delu recimo v slovenskem primeru in ki so pomagali. Gotovo so pomagali recimo do tega, da je pač dobila slovenska finančna kriza izraz, kakršno je dobila in tudi magnitudo, kakršno je dobila. Ampak to absolutno ne moramo recimo tega potem projecirati na, ajde rečemo, globalne izvore finančne krize. Recimo, pogledamo samo ameriški primer. Tam absolutno ne moramo govoriti o tem, da kljub temu, da mogoče vsaj del ameriške desnice prav to počne, ne moramo govoriti, da je finančna kriza, kakor se je izrazila recimo na ameriških hipotekarnih trgih in vsem, kar je prišlo zraven, da je bila posledica recimo umešavanja nekega aktivnega umešavanja države. Fannie Mae in Freddie Mac, gor ali dol. Mislim, to recimo so bili akteri, ki so dosegali razmeroma mehne deleže, gledam na recimo hipotekarni, ameriški hipotekarni trg, medtem ko veliko večino tega se je ustvarjalo pač v zasebnem finančnem sektorju. Tako v Ameriki kot drugje. Skratka, pa tudi če se ne omejimo samo na to finančno krizo, nasploh, gledamo skozi zgodovino kapitalizma, lahko rečemo, da morda ne vedno, gotovo pač tukaj, mislim,
Ti so kaj pomembno pač razumeti to, da bi kaj ti, mislim, in tudi nasploh, ne moramo govoriti o tem. Zdaj, nereguliran trg je pač, ne vem, nujno slab, jaz mislim, da je nujno slab, ampak Piketty ni na tej poziciji, Piketty ni, mislim, ni, absolutno ni na poziciji, da pač alternativa, nujna in edina možna alternativa nereguliranemu trgu je pa absolutn, recimo, nadzor in vašavanje pač države. Ne, on to o tem ta knjiga ne govori. Kakšna so njegova siterčna stališča, to mislim, da je stvar naslednje razprave, on jih sicer predstav, bolj fragmentirano, kot recimo v teh svojih daljših delih, vendar jih ima, ampak ta knjiga je predvsem posvečena vprašanju družbene neenakosti in vprašanju tudi političnega reševanja problema družbene neenakosti. Tukaj je na zelo jasnem stališču. Neregulirani trgi pripeljajo do rasti družbene neenakosti, ki jo je treba krtiti z političnimi sredstvi, z aktivno vlogo države. Lahko se s tem strinjamo ali ne, absolutno pa ne moramo tega potem mi projecirati na neko splošno Pikettyjevo stališče, da so trgi nasploh slabi in da je edino neka velika država tista, ki je pač edina možna in zaželena alternativa. Celo več, mislim, da Piketty na večjih točkih v kapitalu 21. stoletju, gotovo tudi ekonomiji neenakosti, se postavlja celo na nasprotno stališče, da trgi so neka institucija, zgodovinska institucija, ki absolutno ima nek, recimo, dinamizem, ki ga država, recimo, ne premore. S tem se jaz sicer ne strinjam, ampak je pa Piketty na tej poziciji, skratka, tega stališča, kako ste mu ga vi pripisali, mu ga ne moramo pripisati. Ne, bilo je vprašanje. Nisem mu pripisal, da njemu... Še kako vprašanje koga drugega? Jaz bi vprašal, ali se Piketty ukvarja z vprašanjem tehnološke oziroma tako imenovane strukturne brezposelnosti oziroma nezaposljivosti in tukaj zagovarja stališče ljudske zmote, ki pravi, da v bistvu s porastom in razvojem tehnologije bojo vedno nastala nova delovna mesta, ali je v bistvu pristaš zmote, ljudske zmote, ki pa pravi, da so te dve krivulje v bistvu porast tehnologije raste veliko hitreje, kot nastajanje novih delovnih mest. Sicer jaz ne vem točno, oziroma se ne spomnim točno, ki je na 700 stranih je govoril točno o tem ali pa ne, tako da se bojim, da ne bo mogel dati najbolj neposrednega pa zadovoljivega odgovora. Rekel bi samo, da on kot eno ključnih bolesti, kot enega ključnih dejavnikov, zakaj je R večji od G in zakaj neenakost narašča, poleg nizke demografske rasti omeni slab tehnološki razvoj. In tako da jaz mislim, da ne gre za to, da bi on ali spregledal ali pretiral tehnološki razvoj in mislim, da njegov recept ni niti ta, da se moramo odreči tehnologiji ali pa, da je tehnologija edina pot, gospodarska pot naprej. Če pa kje bolj izrecno v kakšnem članku ali pa kakšni drugi knjigi, naprimer tej pisu o tem, pa se se bojim, da jaz nisem tega zasledil. No, to sposoben pa zgleda tudi nisem, da bi razbral to iz njegovih bolj splošnih pisem. Okay, še slabih 10 minut imamo časa, tako da kar roke vzrake, če imate kaj še se vprašati. Mogoče jaz vprašala, govorilo se je, kako naj bi država posegla v letokove, ali morda Piketty v svojem delu, ki govori o multinacionalnih korporacijah, ki so v bistvu prvi države težko vlevljivi. Ja, mislim. Gotovo govori o multinacionalnih državah. Korporacijah, v bistvu, korporacijah pa. Te postavljajo njegova da glavna dva politična ukrepa, ki jih predstavlja, recimo, mislim, glavna dva sta postala predvsem skozi medijsko interpretacijo, morda tudi recimo po njegovi zaslugi za podarkov v intervjujih, ampak gotovo pa nista recimo iz potok, ki smo v knjigi, ampak sta pač dva izmed mnogih. Dva od recimo davčnih ukrepov, ki jih on predlaga, sta predvsem zaostrena dohodninska lestvica,
zaostrena celo glede na to, kar se nam prikazuje kot neka zaostrena pač dohodninska lestvica, recimo v slovenskem primeru. Naš četrti dohodninski razred, recimo, mislim, kot prvo zaostritev pomeni število dohodninskih razredov, skratka diferenciacijo, recimo po dohodkovni liniji, pa tudi pomeni recimo obdavčitev, recimo torej višino davka v teh posameznih recimo dohodninskih razredih. Mi imamo štiri dohodninske razrede, četrti dohodninski razred je postavljen dost nizko, kar se tiče recimo višine dohodkov, dost nizko, relativno gledano. Predvsem pa določa pri 50%. Tisto, kar recimo govori Piketty v nekem zgodovinskem kontekstu, so predvsem višje stopnje obdavčitve, celo 90%, kar je bila recimo neka zgodovinska norma celo v anglosaških državah, v Veliki Britaniji in v ZDA, vse tja do recimo konca 70-ih oziroma začetka 80-ih let, torej do začetka tistega obdobja, ki ga danes poznamo pod imenom neoliberalizem. Ta drug, recimo ta njegov glavni davčni ukrep, ki se mu ga pripisuje kot recimo tisto, kar on zagovarja, je pa svetovni davek na premoženje, zdaj, kaj to, oziroma na kapital, rečemo tako. Zakaj točno svetovni? Ravno zaradi tega, kar ste vi izpostavili, zaradi tega, ker je kapital dan danes, vedno je bil, ampak danes še toliko bolj, zaradi nekega svetovnega regulativnega okvira, zelo premičen. Skratka, če je stopnja recimo davčnosti kapitala v neki državi visoka, potem se lahko kapital elegantno premakne. In tisto, kar kapital, tisto, kar Piketty prav, je pač, ok, potem je elegantna rešitev pa prosta ta, da ne iščemo več rešitev na nacionalni ravni, ampak na mednarodni ravni. V zadnji instanci na svetovni ravni. Seveda pa pač nam ni treba tega, mislim, nam ni treba iti tako daleč, ker če rečemo, kapital bomo obdavčili zgolj v primeru, ko nam bo uspel skleniti dogovor med vsemi državami na svetu, ampak ne, on predlaga tudi umestne korake. Začetek recimo v okviru evropskih integracij. Zakaj ne bi Evropska unija za začetek sprejela recimo nekega enotnega, recimo enotnega fiskalnega sistema, skratka enotnega davčnega sistema tudi. In tukaj recimo, je tudi recimo to del njegovih pač, njegovega paketa rešitev za krizo evropskih integracij. Recimo del, mislim, njegove interpretacije, zakaj je do krize sploh prišlo in zakaj še vedno ustraja, je ravno to, ker imamo pač tukaj na kupu nekaj 10 držav z zelo različnimi davčnimi sistemi, ki v odsotnosti monetarne politike, skratka v odsotnosti svojih lastnih valut, potem lahko tekmujejo med sabo samo v recimo cenah delovne sile in ostalih stroških, kjer je gotovo recimo eden glavnih stroškov so tudi davčni stroški. Skratka, v odsotnosti neke lastne avtonomne monetarne politike, potem države tekmujejo med sabo tudi v recimo svoji davčni prijaznosti. In kako točno bi to potem odpravili, kako točno bi to dirko proti dnu, kar tudi je, seveda, če mi zmanjšujemo davke, s tem zmanjšujemo svoje davčne prihodke, če zmanjšujemo svoje davčne prihodke, moramo zmanjševati svoje recimo proračunske odhodke. Kaj to pomeni v zadnji instanci rezanje socialne države in vseh ostalih zgodovinskih pridobitev, ki jih je izbojeval delovski razred v zgodovini kapitalizma. Skratka, da bi se pač tega, da bi to, tega se lahko losali, on predlaga to, da bi prišli do dodatne integracije evropskih integracij. V prvi instanci v točki fiskalnega, davčnega sistema. Je to mogoče? Hrati pa govor ne. Če smo res dobrodošli, zanimivo čas. Eno hitro vprašanje in tudi hiter odgovor. Če pa ni nobenih dodatnih vprašanj, potem pa bi se jaz rad zahvalil vsem govorcem in tudi publiki, da ste prišli in s tem pač tudi zaključujem uradni del.